Živijo, jaz sem Nejc in danes vam bom na hitro predstavil, kako lahko uporabite katerikoli varilen izvor na robotu. Prva stvar, ki jo moramo narediti, je, da uporabimo senzor, ki se samo zapne okoli masa kabla, zadeva lahko ostane na tleh. Odključimo svoj kurilnik. Dodamo poseben adapter. In priključimo robotski kurilnik. In dejansko zadeva je pripravljena za uporabo s kateremkoli varilnim izvorom.